V Južni Ameriki se zaostrujejo razmere v naftno bogati gvajanski regiji Esequibo, ki jo je Madurov režim po unilateralnem referendumu razglasil za 24. venezuelsko provinco. Venezuelski diktator je ob tem še pozval tuje naftne konglomerate, da v 3 mesecih opustijo svoje aktivnosti v regiji. And I want to say to the companies that he is given an ultimatum to. They should pay no regard. Podjetjem, ki jim je postavil ultimat, želim povedati. Maduro in njegov ultimat se ne smeta upoštevati. Branili bomo to ozemlje, suvereno gvajansko ozemlje, na katerem delujemo. Na tem ozemlju delujemo zakonito. V bližino sporne regije so se medtem namestile tudi brazilske obrambne sile, ki podrobno nadzorujejo stanje. Sicer Madurov zaveznik Lula, ki je po Bolsonarovi administraciji ponovno začel vzpostavljati vezi s Caracasom, v želji po boljši ekonomski izmenjavi zlasti na področju nafte in industrijskega blaga, pa zatrjuje, da želijo zagotoviti mir. Če česa v Južni Ameriki ne želimo, je to vojna. Ne potrebujemo vojne, konfliktov. Kar potrebujemo, je vzpostavitev miru. Se lahko le z mirom razvijamo svojo državo. Ustvarimo lahko bogatstvo in izboljšamo življenje Brazilcev. Na dogajanje so se odzvale tudi britanske in ameriške oblasti. Veliki Britaniji je bilo namreč z arbitražo omejena regija dodeljena pred več kot stoletjem, kasneje pa je ozemlje prešlo v domeno samostojne Gvajane leta 1966. Ameriško vojaško letalstvo pa je v sodelovanju z gvajanskimi oblastmi tudi opravilo varnostne prelete v regiji. Te meje so bile določene leta 1899. Za enostransko ukrepanje Venezuele ne vidim nobenega razloga. To bi se moralo končati, saj je napačno. Zadeva je zaskrbljujoča in jo zelo pozorno spremljamo. Kot sem dejal, prejšnji teden je treba arbitražno odločitev spoštovati. Seveda si ne želimo, da bi tu prišlo do kakršnega koli nasilja ali konflikta in seveda smo v stiku z našimi partnerji. Južnoameriške države so medtem v skupni izjavi pozvale Venezuelo in Gvajano, da poiščeta miroljubno rešitev ozemeljskega spora, predno ta preide v konflikt.